Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v oddaji Odnos se rešuje. Danes se bomo pogovarjali z šolskim zdravnikom Viljem Ščukom, ki nam bo govoril o motnji ADHD. Pozdravljam, Vili. Zdravo. Zdravljeni. Bi nam lahko mogoče za začetek povedal, kaj sploh je motnja ADHD? Ja, bomo kar po slovensko raje rekli motnja pozornosti z ali brez hiperaktivnosti, tako je. Slovenski naziv ADHD je angleška kratica za attention deficit and hyperactivity disorder. No, uveljavlja se tudi v slovenščini ta kratica, tako kot povsod po svetu. Čeprav iščemo primernejši slovenski izraz, pa ga nimamo. Gre za motnjo, ki jo poznamo vsaj že 50 let, ampak smo jo včasih opredeljevali samo kot motnjo pri otrocih in šolarjih. Zdaj pa vemo, da je to motnja tudi pri odraslih. Veli, kako pa prepoznamo to motnjo? Ja, že od rojstva naprej je otrok drugačen. Se pravi, dejansko nas to zaznamuje že čisto v neki samem mladostništvu, otroštvo in kasneje dejansko celo življenje živimo. Celo življenje. Zaradi tega, ker gre za genetsko motnjo. Dedno, torej. Pri enem od staršev ali sorodniku bomo našli podobne znake, ali pa neko motnjo, ki je, kot pravimo, spremljajoča motnja. Tu je še 8-9 različnih spremljajočih motenj lahko in ena od teh je zdaj hiperaktivnost, ni pa nujno. Dovolj zamotana diagnoza, če hočemo postavljati, seveda jo mora postavljati zdravnik, pedopsihiater običajno. Tudi v splošni ambulanti bo težko to postaviti. Se pa kaže to, kot si rekel, že od dojenčka naprej. Zelo nemiren je, že preden shodi, povsod plazi, zelo jokav, težko spi, zamenja dan za noč, včasih noče se sat, neverjetno živahen tudi, dviguje glavico, zvedav in to, kar je pri njemu najbolj značilno, je takoj hoče vse imeti. Zelo težko se odtegne od kakšne potrebe. Pa kako je dejansko staršem ob vsem tem, kaj zdaj govoriš? Kako se? Kako je staršem ob tem, ob takšem otroku, ki dejansko nima niti miru, niti se ne zmore samo miriti oziroma ga ne morejo starši umiriti. Kako njim je dejansko ob tem? Zelo težko, ker mislijo običajno starši, da so sami krivi zaradi vzgoje, pa ni vzgoja, tu nič posredi. Imaš lahko dvojčke, ki sta eden ADHD, drug ni, pa enako vzgojena, pa čisto drugač se potem kaže. No, starši običajno imajo občutek krivde, zato je treba čim prej pristopiti, pa zadevo staršem razložiti. S takim otrokom je treba delati na drug način. To so bistri otroci, zelo bistri lahko tudi, včasih tudi genialni, če recimo vzamemo Alberta Einsteina, ki je bil tudi ADHD-jevec, tudi hiperkinetik, je bil težaven dejansko, ves čas nenehno se je vpletal v učitelje, težave imel tudi potem, ko je študiral, si se nenehno kregal vsemi svojimi akademiki in profesori. No, tako je, pri dečkih je morda nekoliko bolj izrazita, čeprav je značilna za oba spola. Pri deklicah morda nekoliko potuhnjeno, ali bi rekel, se ponotrani motnja. Nekako ni primerno, da bi deklice bile preveč avšaste. Fantke so pa lahko v tem smislu. Zato so včasih rekli tudi, da je pri fantkih 5-krat pogostejša, kot pri deklicah pa ne bo držalo. Za oba spola je to enako. Vili, kako se naj starši dejansko vedejo do tega otroka, da mu olajšajo to zadevo oziroma da ga zgojijo res, kot si povedal, da lahko pač iz tega tudi nastane neki veliki znanstvenik, da dejansko res to nastane? Čim prej mora otrok zvedeti za to zadevo. Že ko je mali otrok, mu pri zdravniku ne mu povemo, da je pač bister, da ni nič narobe z njim, samo da je malo drugačen.
da mu včasih misli hitro bežijo, da se ne zapomni nekaj stvari, da je pozabljiv in predvsem, da je zelo, zelo vzkipljiv. To moramo da povedati. Pri vzkipljivosti je skoraj da v zoženi zavesti in takrat počne stvari, ki jih običajno ne počne, tudi govori besede, ki niso primerne, včasih zna biti zelo, zelo žaljiv, a ne, tudi zelo agresiven, tudi sicer meče stran od sebe stvari, razbija, kriči, tepeta. In takrat ga je treba samo v primeru držati, a ne, in ga stisniti k sebi morda, dokler se ta zadeva ne poleže. Tukaj kazen naredi ravno obratno. Če bi ga kaznovali, a ne, s tem samo poslabšamo stanje. Ampak, Vili, kako naj starši to zmorejo dejansko razmejiti te dve zadeve, da to ni njihov problem, ampak izključno problem otroka? Ja. Težko je na začetku zaradi tega, ker je ta motnja zelo podobna motnji, ki nastane pri razvajenem otroku. Razvajen otrok se ravno tako vede, nemogoče lahko, zahteven je, ihtav, a ne, od staršev zahteva stvari, ki jih hoče tisti trenutek dobiti. Razlika je pa v nečem. Razvajen otrok se bo pred avtoriteto, posebno tuje avtoriteto, vedel zelo, zelo prebrisano in bo miren in urejen. Medtem ko pa otrok, ki je hiperkinetičen, hiperaktiven, ne pozna razlike. A ne? Pred komerkoli, ki ga ogroža, bo nesramen. Do kogarkoli. Se pravi, da starši verjetno imajo pol ogromno nekih težav, naprimer z in z obiski, in z prijatelji, in z neko družbeno sfero, ki dejansko temu ni najbolj naklonjena. A kako naj dejansko starši tam povejo oziroma razložijo, da pa ta otrok ne more, povedati, se ne more umiriti? Vsem povedati, naš fantič ali pa naša deklica je pa drugačna. Nič hudega, je bistra, je pridna, je urejena, to pred njo tudi, pred njim se pove, a ne? Ampak včasih je, včasih ga pa prime, a ne? Takale jeza, a ne? Kdaj zveda? Takrat, ko se čuti ogrožen. Vedno, ko nečesa ne dobi ali pa misli, da se mu godi krivica, takrat bo razburil se. Se pravi, da imajo ti otroci veliko moralno globino? Praviš, bom rekel drugače. Ti otroci imajo pomankljivo socialno kontrolo in udirajo v zavest dražljaji, ki so sicer v spodnjih delih možganov, ki jim pravimo tudi plazivski možgani. Tisti pra dražljaji pra človeka, dokler človek recimo pred 100.000 leti, dokler ni bil toliko socializiran, je pač bil nemiren. Edino na ta način je lahko preživel. No, včasih so bili ljudje vsi hiperaktivni. In vsi jezavi in kričavi, drugače v tistem divjih časih ne bi mogli preživeti. Počasi, ko je začela socializacija sveda, je začel tudi razvoj čelnih režnjev in velikih možganov. In prav čelni režnji imajo vlogo, a ne, mi rečemo tudi socialna dvojna zanka, en del možganskih poti pelje tako, da kontrolira ali prikrije te prastare odzive. Pri teh otrocih je ta zanka nekoliko motena, zato gre. Motena je lahko samo do otroštva, moteno je pa lahko do vse življenje. Imaš ljudi, ki so fantastični, ampak če jim stopiš na prste, kot se temu reče, bojo skipri. A ne? In takrat ne izbira besed. Pomembno je pa nekaj, da se zna kasneje opravičiti. To je pomembno. In reče, veš, sem imel spet ta izpad. Oprosti, tak sem. Pa se da tega naučiti, naprimer, in otroka, in starejšega, ja, da takrat, ko pride do tega afekta, do tega občutka, tega izpada, da lahko ti se dejansko tega zavedaš in takrat ukrepaš drugače. Ravno to počnemo. V psihoterapiji počnemo to, da učimo otroke že od malega, pa tudi odrasle,
učimo vzpostavljati to tako imenovano socialno zanko, dvojno zanko v možganih, oziroma socialno kontrolo njegovega vedenja. V psihoterapiji rečemo stik s seboj, ali contact with yourself, to se pravi imeti nenehno stik s seboj, biti nenehno ozaveščen tega, kaj počnem, a ne? In takrat seveda je možno to kontrolirati. Ali kot bi po domače rekli, ugrizni se v jezik, preden rečeš, ali raje preštej do pet, preden blekneš kakšno neumno, a ne? V tem smislu. No, tisti krat je otrok morda preveč vznemirjen, čustveno preveč razvnet, ampak se da. Ja. Vili, ogromno smo rekla zdaj o teh starših. Pa če preidemo na to šolsko področje, v katerega so ti otroci najbolj vključeni. In če bi mogoče nekratko opisal, kako zgleda njihov odziv v čisto v tem okolju, njihovih vrstnikov šole. Težko je, zato ker je prvič nemiren, nenehno moti ostale, nenehno se vtikuje v učiteljevo delo. Včasih je kričal, pa tudi prepirljiv. Včasih lahko tudi pretepaški, odvisno od tega. Ni nujno, če je on ekstrovertiran, da je recimo kolerično, nastrojen po temperamentu, potem bo živahnejši, tudi aktivnejši. Če je melanholično, flegmatičen, to se pravi zaprt bolj vase, a ne, potem se ne bo toliko izpadil, bo pa neverjetna pozabljivost in neverjetna sanjavost. Tako da enostavno ne sledi pouku, ne nehne z mislimi drugot. In zato učitelj ga mora nenehno opozarjati, pa ne sledi in je zato so velike težave pri njemu. Čim ga učitelj opozori, je pa užaljen. Ne? Zakaj vedno mene, zakaj sem jaz vedno tisti? Ne? Zato je kar dosti dela in učitelji imajo kar veliko preglavic s temi otroci. No, rekel bom še nekaj, komaj zadnje leta se tudi na pedagoških fakultetah malo podrobnejše govori o teh zadevah, tako da so mlajši učitelji že poučeni o tem. Medtem, ko pa prej se tega ni vedlo in učitelji dostikrat ne znajo ločiti med otroci, ki so razvajeni in nezgojeni, in otroci, ki imajo to motnjo. Mm-hmm. Se pravi, če prav razumeno, učitelj ta ogromne jeze doživlja zraven tega otroka. Ja. In ogromne ene nemoči dejansko, kako ga umiriti in... Če prav razumem, tudi na sestankih starših je potem velika težava, ne? Velika težava, tako da običajno bomo morali narediti pogodbo z otrokom, to se pravi, ga preko svetovalnih služb predstaviti Zavodu za šolstvo, ki mu omogoča nekaj ur tedensko, do pet ur tedensko individualnega pouka, tako da ta otrok lahko sledi. Odvisno seveda od njegovih intelektualnih sposobnosti. A ne? Če je to zelo bister, bo mim grede ujel zadeve. Uh-huh. Če je manj bister, seveda bo imel težave. Uh-huh. Je pa tako, da najtežja je osnovna šola. Uh-huh. Kaj bi predlagal naprimer učitelju in staršu v tem primeru, kako se naj med sabo dogovorita, da bo ta našla eno skupno pot in da bo ta lahko na nek način tudi sodelovala v tem To je primeru. Problem je vedno sodelovanje staršev in učiteljev. Nekako ni več moderno, da bi zaupali učiteljem. Ne vem, zakaj prihaja pri starših do tega nezaupanja in takrat je najkrajšo seveda potegne otrok. A ne? Uh-huh. Če, posebno, če so starši do učitelja nerazpoloženi in da to otrok sliši, bo otrok potem še slabši, a ne, v šoli. Vedno gre za nujno sodelovanje med zdravnikom, učiteljem in starši. Brez tega ne bo šlo. No, ni nujno, da je zdravnik, lahko je psihoterapevt tu, a ne. Zdravnik je tisti, ki postavi diagnozo. Potem to zadevo pač preda psihoterapevtu. Zdaj, kot psihoterapevt je lahko tudi svetovalni delavec, a ne? Recimo psihologinja, socialna delavka, pedagog, kdorkoli na šoli, ki se s temi stvarmi ukvarja. Lahko je to tudi zunanja oseba.
Jaz ravno kar zdaj, škoda, ker je nimam, ni še išla, ravno zdaj pišem eno knjižico za starše in tak mali priročnik za starše in učitelje o tem, kako s temi otroci. In knjižica je namenjena tudi odraslim ADHD-jevcem. So težave potem pozneje še skoraj hujše pri tistih, ki imajo ADHD v odraslosti. No, v šolskih obdobjih je tako, da otrok ne zmore pokazati vsega svojega znanja in so učni uspeh je zato pri njih slabši. Mm-hmm. Se pravi, bi lahko na primer v tej povezavi, kot praviš učitelj, starš, zdravnik oziroma neka zunanja oseba, če so v enem odnosu, dialogu, otroka dejansko umirijo in mu, mu pomagajo najti neki novi... Da se jaz delam zdaj recimo s temi otroci v svoji ekipi, mi delamo naše podjetje, se imenuje Šola osebnosti, delujemo na Goriškem in v Ljubljani, deloma tudi na Štajerskem, ko se me zanese pot sem gor. Imamo veliko dobrih izkušenj, če starši in učitelji sledijo. Tako da po 2-3 letih, ko je otrok obravnavan, skoraj tedensko mora prihajati, ko je obravnavan, a ne, bodo in učitelji starši rekli, zdaj je pa boljši, resnično boljši, otrok ve, za kaj gre, se zna pokesati, se zna opravičiti tudi za izpad, ki ga ima, zna povedati, tisto nisem slišal dobro ali pa misli so mi ušle nekam drugam. Ali pa ne vzdržim dolgo časa pri nekih stvari, hočem takoj vse imeti, težko se odpovem nekim trenutnim zadovolitvam. Vse te stvari zna otrok povedati. Uh-huh. Naprimer, če prav razumem, v teh zavodih ogromno teh otrok, ne? V zavodih, pač kjer pač te otroke na nek način na novo učijo. Ne? Kako naj ti učitelji pristopajo tam do njih? Kako, prosim? Kako naj učitelji v zavodih pristopajo do teh otrok? V zavodih... Oziroma domovih za dijake, domovih za mladostnike. Število teh otrok, njiha in nimamo enih jasnih podatkov. Govorijo nekateri o 3-4% pri nas, eni govorijo že o 10%. V Ameriki govorijo o 14, celo o 18% teh otrok. Kaj bi rekel, zdaj se vsakem, taki majhni motni, že pripiše zraven hiperaktivnost. Zdi se, da je to malo moderno postalo tudi. Mm-hmm. Toliko otrok pa tudi ni. Če bom rekel, da je vsak deseti je že skoraj pretirano. 5% pa zagotovo. Ali bi rekli, v vsakem razredu je vsaj en otrok z to motnjo. V zavodih, v dijaških domovih so to otroci, ki ne znajo upoštevati pravil. Otroci, ki hočejo vedno malo drugače, vedno zamujajo, ne držijo se hišnega reda, radi se prepirajo z drugimi, tudi z vzgojitelji, nenehno hočejo nekaj dobrega, težki so, bomo rekel. Zelo težavni in zahtevni, sitni. Se kaj jih pa da lepo pridobiti tako, da se mu približa vzgojitelj, učitelj, morda potreplja po ramenih. Včasih rabi ta otrok pogled v oči, lepo besedo in dotik. Se pravi, je pristen odnos do njega, tisti, ki mu pomaga se umiriti. Prav to. Njega je dejansko strah, spet me bi obtoževali, ker ima to že od malega naprej, ti si pa res nemogoč. A ne? Vili, kaj bi za konec oddaje povedal še ljudem, ki se srečujejo s to motnjo? To, da je polovica ljudi tudi v odraslosti ADHD-jevcev, tisti, ki so bili v otroštvu. In te ljudje so neučakani, hitri, dostikrat vzkipljivi, če so to moški, imajo žene z njimi preglavce, če so ženske, imajo može
z njimi preglavce. Recimo, spomnim se neke gospodinje, ki je prišla s svojim otrokom, mama torej, in otrok je bil hiperkinetičen. Njega sem obravnaval. Ko sem pa prašval, če bi kakšen bil doma, je zanikala. Ne, pri nas pa teh težav nima. Pa se je prašal, gospa, a vi ste v službi? Pravi, ne, sem doma. Se rekel, imate avto? Imam avto. A se vozite kaj z avtom? Ja. A mi približno poveste, koliko kilometrov naredite, tako kot gospodinja, na leto? Pravi, tam okrog 40-50 tisoč. Takoj sem videl, da je ta gospa pač hiperaktivna. A ne? No, pa prašam, to isto gospo prašam, kako pa pri vas doma, a je kdo tudi bil tak nemiren, se dovozi? Ja, moja mama je še vedno dirka z motorjem. Mm-hmm. A res, koliko je pa stara? 72 let, ampak zdaj ima zlomljen kolk. Ja, čakajte, kako se je zlomila kolk? Pravi, na dirki. A, veste, tudi to je možno, a ne? No, pri možeh bom rekel tako, da so običajno dobri podjetniki, zelo spretni, zelo iznajdljivi. Se pravi, da ljudje, ki imajo to motnjo, lahko dejansko na podlagi nekih odnosov z drugimi veliko, veliko dobrega oziroma veliko krat uspejo in naredijo nekaj več kot ostali. To so tudi odlični kuharji. Okay. To so zelo iznajdljivi, ustvarjalni ljudje. To je to, a ne? In jih je škoda potem potlačiti, da ti mi je treba možnost, da se razvijo te svoje sposobnosti. Vili, jaz se ti najlepše zahvaljujem, da si bil moj gost. Te vabim seveda še, da je drugič v oddajo. Vam, spoštovani gledalke in gledalci, pa želim prijetno sobivanje z ljudmi, ki imajo pač motnjo pozornosti oziroma motnjo ADHD, in vse dobro.